Lepo pozdravljeni, dragi gledalci, spoštovane gledalke, ob spremljanju torkovega VTV magazina. Preverimo najprej, kaj smo tokrat pripravili za vas. Občina Rogaška Slatina je zaključila še eno zelo pomembno investicijo. V petek so uradno predali namenu nov poslovni center Vrelec. Poslovni center Vrelec je doslej največji projekt v podporo malemu in srednje velikemu gospodarstvu v zgodovini občine Rogaška Slatina. Zato se je ob njegovem uradnem odprtju zbralo veliko občank in občanov ter gostov. Investicijo je predstavil župan magister Branko Kidrič, pomen takšnih vlaganj v malo in srednje veliko gospodarstvo pa je v svojem slavnostnem nagovoru poudaril minister za gospodarski razvoj in tehnologijo Zdravko Počivalšek. Objekt v 4 etažah ima 1276 kvadratnih metrov uporabnih površin. Poslovni center Vrelec je največja investicija v zgodovini občine na področju podjetništva. Mi smo jo zasnovali že pred 5 leti in smo tudi s tem namenom odkupili poslovne prostore od bivšega Elektra leta 2013 in na to iskali priložnosti, kako bi dobili tudi evropska sredstva za izvedbo tega projekta. Ne glede na to pa smo zagotovili najprvotno celotno zgodbo 2,4 milijona evrov sredstva iz občinskega proračuna, kar smo zbirali 4 leta. V mestnem času pa se je porodila možnost pridobitve tudi evropskih sredstev skozi tako imenovani dogovor za razvoj regije in poslovni center Vrelec je prvi in edini projekt med 29 v Savinjski regiji, ki je že zgrajen. Od vrednosti 2,5 milijona evrov si obetamo 1,119 milijona evrov tudi sofinanciranja, od tega 964 tisoč evrov v letošnjem letu in 155 tisoč evrov v prihodnjem letu. Sicer pa objekt obsega 1275 kvadratnih metrov neto koristnih površin v 4 etažah. V njem je 36 poslovnih enot za skupaj 60 delovnih mest, 2 sejni sobi za po 20 oseb in pa kavarna z 30 sedeži. Poslovni center Vrelec bo enota podjetniškega inkubatorja Vrelec, ki na drugi lokaciji zelo uspešno deluje že od leta 2009. Trenutno je popolnoma zaseden. Mi si želimo, da bi torej inkubiranci lahko čim hitreje tudi zapolnili ta objekt. Nimamo pa želje ali ambicij, da bi moral takoj po otvoritvi biti tudi zapolnjen. Saj želimo, da damo priložnost mladim izobraženim kadrom v nekoliko daljšem časovnem obdobju, da preizkusijo poslovno žilico v najetih prostorih pod ugodnimi pogoji. Po tistem, kar je do danes znanega, po zahtevah in pogojih ministrstva, ki bo sofinanciralo projekt, je lahko najemnik, podjetnik ali podjetje do 5 let svojega delovanja. Potem pa mora poiskati druge prostore na trgu. Malo gospodarstvo predstavlja 99% vseh podjetij registriranih. 69% zaposlenih, pa nekaj čez 40% prometa. Taki podjetniški centri so pa pomembni zato, ker mladim podjetnikom, potencialnim, omogočamo, da se začnejo baviti s poslom in je to neke vrste odlična infrastruktura. Jaz sem posebej vesel, da se je to zgodilo v Rogaški Slatini, da tudi na tem našem obsotelsko-kozjanskem koncu pridemo do infrastrukture, ki omogoča mladim, novim podjetnikom, da bodo uspešno stopili na pod podjetništva. To, kar sem tukaj videl, moram reči, da me je prepričalo, da je bil denar naložen iz naslova dogovora za razvoj regij odlično naložen in moram reči, da verjamem, da bo tukaj zraslo veliko dobrih podjetij, ki bodo ustvarjala novo dodano vrednost. Začetek načrtovanja poslovnega centra Vrelec načrtujejo v letošnjem decembru, v prihodnjem letu pa bosta sledila še nakup tehnološke in IT opreme ter izvedba promocijskih aktivnosti. Mladinska inicijativa za tretjo razvojno os je v nedeljo pripravila četrto kolesarjenje po trasi bodoče hitre ceste od Šentruperta do Rave na Koroškem. Tokrat so ga naslovili Tretja razvojna os bo nova vlada tej nalogi kos.
Mladinska inicijativa za tretjo razvojno os, ki se je poimenovala Hočmo cesto, si že več let prizadeva, da bi Koroška dobila sodobno cestno povezavo z osrednjo Slovenijo. Med drugim je v nedeljo že četrto leto zapored organizirala kolesarjenje po tretji razvojni osi od Šentruperta do Raven na Koroškem in sicer po trasi, za katero je država po več zapletih z umeščanjem trase od avtoceste A1 do Velenja začela pripravljati državni prostorski načrt. Občini Braslovče in Polzela sta v imenu združenih civilnih inicijativ vložili ustavno presojo. Ustavno sodišče je o tem odločilo v petek, odločitev pa bo znana v prihodnjih dneh. V Velenju je kolesarje sprejel župan Bojan Kontič in med drugim ocenil posledice, ki bi jih imela morebitna negativna odločitev ustavnega sodišča na postopek umeščanja trase v prostor. No, jaz vsekakor upam, da so tisti, ki so vodili postopke vodili skladno zakonodajo in da ne bo nič spornega. Ker na sprotnem primeru je to neke vrste naravna nesreča za to dolino, tudi za Koroško in seveda Zgornje Savinjsko dolino, ker to bi hkrati pomenilo, da bi bil časovni odmik pri pričetku izgradnje te tretje razvojne osi oziroma hitre ceste na tem severnem delu, kar bi seveda imelo za posledice ponovn premislek pri gospodarskih subjektih ali ustrajati na tem prostoru, seveda pa nikakršna spodbuda za tiste, ki razmišljajo, da bi v ta prostor prišli. Že sedanji osebni in tovorni promet na cesti Arja vas Velenje kaže, kako nujna je gradnja hitre ceste in da je hkrati nujna tudi posodobitev obstoječe ceste. S tem bi rešili prometno zagato, sploh v času, ko ugotavljamo, da na področju železniškega prometa nismo v zadnjih letih naredili pravzaprav nič in da imamo tudi, kar se železnice tiče v Velenju, zelo slabo povezavo, da ne rečem tudi storitev. Imamo pa enega največjih izvoznikov v Sloveniji tukaj in vsekakor je danes zelo težko načrtovati logistiko, ker to ni več čas, ko so repromaterial nabavljali in ga skladiščili po 14 dni, ampak pa tudi izdelke, ampak repromaterial dnevno prihaja v proizvodno in izdelki dnevno odhajajo na tržišče oziroma tja, kamor jih distribuirajo. Tako da res vsakršno zamikanje, vsakršno časovno odmikanje torej bi bilo za ta prostor lahko katastrofalno in imelo posledice, ki jih danes pravzaprav nihče, ki jim danes pravzaprav nihče ne želi pogledati v oči. Kot je povedal koordinator mladinske inicijative Aljaš Vrhovnik, se je kolesarjenja letos udeležilo okoli 150 podpornikov akcije z obeh strani Graške gore. Tako so pokazali, da znajo Korošci in Velenčani združiti sile za doseganje skupnega cilja, to pa je izgradnja tretje razvojne osi. Od nove vlade veliko pričakujejo, predvsem, da bo kos tudi tej cestni nalogi. Včeraj zjutraj ob 8 je svojo prvo vožnjo odpeljal šoštanski bus. Kot prvi smo se z brezplačnim busom od Šoštanja do Pesje nazaj peljali predstavniki medijev. Kar nekaj časa je v občini Šoštan zorela ideja, da bi občankam in občanom ponudili možnost brezplačnega avtobusnega prevoza po zgledu lokalca iz Velenja tudi v Šoštanju. Vendar nismo imeli dovolj nekih idej, kako bi to izgledalo, tudi denarja ne, ampak vendarle. Danes je nastopil 17. september, ko se je začel Evropski teden mobilnosti in rekli smo, da bomo tudi v Šoštanju zorganizirali naš brezplačnik, ki se pa imenuje Šoštanski bus. Na prvo vožnjo so bili poleg predstavnikov medijev povabljeni šoštanski svetnice in svetniki ter člani občinske uprave. Pa moram reči, da sem bil zelo vesel, ko je že na označenih postajah čakalo kar nekaj ljudi, ki smo jih potem tudi pobrali, če lahko tako rečem, in jih popeljali v tisto željeno smer in potem tudi vrnili nazaj. In kam se bo mogoče s šoštanskim busom peljati? Šoštanski bus je eden, to je približno 35 sedežni in vozi od avtobusne postaje, pa potem preko Metleč, do Lipe v Pohrastniku in se vrača potem v prvi rundi nazaj na avtobusno postajo in od tu drugi krog začne iz te postaje proti Pesju in tudi tu pobira ljudi, tako da konča vožnjo v Podkraju, kjer je približno polurni postanek. Avtobus vozi
vsako uro do povdne, in sicer ob 8, 9 in 10 in popovdne od 3, 4 in 5. Kako bodo Šoštančani svoj brezplačni bus sprejeli, bodo odgovorni budno spremljali. Za nas je pomembno, kakšna frekvenca ljudi se bo udeležila teh prevozov in potem bomo naredili analizo in morda dodali tudi še kakšne dodatke prog v ostale krajevne skupnosti. Brezplačni šoštanski bus bo poskusno vozil 2 meseca in pol, potem bodo opravili temeljito analizo in se odločili, kako naprej. Gasilska zveza Žalec je letošnje praznovanje Dneva gasilcev pripravila v soboto v Šempetru. Letošnji dan gasilcev, ki se je pričel z veliko parado gasilcev in gasilskih vozil, so združili s praznovanjem 140-letnice prostovoljnega gasilskega društva Šempeter. To je najstarejše takšno društvo v Spodnji Savinjski dolini, pa tudi eno najstarejših na Slovenskem. Jubileju primerno je že parada obiskovalcem prikazala, kako množična in dobro opremljena so društva v gasilski zvezi Žalec. V paradi je sodelovalo kar 550 gasilk in gasilcev iz Žalske zveze ter sosednjih oziroma prijateljskih gasilskih zvez. Ob taktih godbe Liboja je povorka prispela do prireditvenega prostora, kjer je v imenu občine gostiteljice dogodka zbrane najprej pozdravil župan Janko Kos. Na to pa jih je nagovoril predsednik gasilske zveze Žalec Edvard Kugler. Od lani do danes se marsikaj zgodilo, dobrega in slabega. Zato se vsem gasilcem, ki ste na intervencijah in druge opravili ogromno ur požrtvovalnega dela in s tem ponovno pokazali, da do ljudje v primeru nesreč lahko računajo na našo pomoč, zahvaljujem. Gasilci in gasilke, upam, da boste s takšno vnemo nadaljevali tudi v prihodnje. Osrednji govornik je bil predsednik Gasilske zveze Slovenije Janko Cerkvenik, ki je pohvalil gasilke in gasilce, ki zelo uspešno nadaljujejo skoraj 150-letno tradicijo varstva pred požari in pomoči v nesrečah. Kajti na koncu koncu izhajamo iz skorega 150-letne tradicije in to 150-letnico bomo praznovali drugo leto v Metliki in jaz vas že danes tukaj vse vas zbrane vabim, da se tega velikega slovenskega dogodka tudi udeležite. Ko govorimo o članicah in o mladini, drugi teden začnejo s delom mladinski sveti in pa sveti članic in veteranov, jaz upam, da vse tisto, kar smo si zastavili kot osnovne naloge na našem kongresu, bo zdržalo in da bomo lahko ob koncu mandata tudi pravzaprav veliko o tem tudi prediskutirali. To se, jaz bi vam želel ob koncu za zaključek samo nekaj. Pravzaprav čestitati za vaš, kot rečeno, dober medgeneracijski dialog, vašo strokovno usposobljenost, na koncu koncu tudi za operativno pripravljenost, predvsem pa za pripravljenost na področju tekmovanja in organiziranja večjih državnih dogodkov. Imate nekaj odličnih ekip, tekmovalnih enot, ki se kosajo pravzaprav v mednarodnem merilu in moram reči, da en tak mednarodni dogodek nas čaka leta 2021 v Celju za organizacijo olimpijade, kjer bomo pravzaprav dokazali sebi in drugim, da Slovenci smo in zmoremo tudi organizirati podobne zadeve. Ob tem je Janko Cerkvenik poudaril pomen podpore lokalnih skupnosti. In pri tem čutim veliko pomoč tudi ne glede na izbrano ekipo, vedno te vladne ekipe in pa seveda vaših županov. Zato vse, kar smo danes videli in za delo, ki ga župani na nek način upravljate in dajete podporo gasilski organizaciji, lahko rečem samo hvala, vas gasilce pa seveda na nek način vabim, da to sodelovanje krepimo tudi v prihodnje, kajti eden brez drugega ne moremo. Vsem gasilkam in gasilcem je še zlasti v intervencijah zaželel, da bi bili varni. V nadaljevanju prireditve je Janko Cerkvenik podelil najvišja gasilska odlikovanja. Zlato plaketo ob 140-letnici delovanja je prejelo prostovoljno gasilsko društvo Šempeter. Gasilsko odlikovanje za posebne zasluge pa so prejeli namestnik poveljnika gasilske zveze Žalec David Krk, Friderik Luskar iz prostovoljnega gasilskega društva Gotovlje in Karli Volk iz prostovoljnega gasilskega društva Gomilsko. Prostovoljno gasilsko društvo Šempeter je prejelo tudi plaketo civilne zaščite, ki jo je predsedniku Dejanu Lešerju izročil član štaba civilne zaščite Zahodno-Štajerske regije Boris Lambizer.
Sledil je za številne obiskovalce najbolj zanimiv prikaz dela gasilcev. Na travniku ob prireditvenem šotoru so se predstavili tako imenovani prvi posredovalci, prikazali so uporabo dihalne naprave, pa opremo za delo z nevarnimi sredstvi, delovanje mobilnega repetitorja, seveda tudi avtomobil z lestvijo, najbolj pa je navdušil prikaz gašenja s pomočjo helikopterja Slovenske vojske. Obiskovalci so si lahko helikopter tudi ogledali, ob samem prikazu gašenja in na drugih prikaznih točkah pa so se prepričali, koliko znanja, usposobljenosti in opreme je potrebno za učinkovito posredovanje. V petek so se na gradu Vrbovec v Nazarjah srečali upokojenci pobratenih občin Nazarje in Miren Kostanjevica. Občina Nazarje in občina Miren Kostanjevica sta na podlagi zgodovinskih vezi iz časa med Prvo svetovno vojno in odličnega prijateljskega sodelovanja oktobra lani podpisali listino o pobratenju občin, s katero sta se zavezali, da bosta sklenjeno sodelovanje nadgrajevali z izvajanjem skupnih aktivnosti in razvojem dobrih medsebojnih odnosov. Prebivalci pobratenih občin so se ob srečanju spomnili zgodovinskih dogodkov, zaradi katerih so se med njimi stkale številne družinske in prijateljske vezi, ki so se ohranile do danes. 1915, ko se je vzpostavila Soška fronta, je bilo prebivalstvo izseljeno. Se pravi, ne samo iz Mirna, ampak tudi iz okoliških krajev. In po podatkih gospoda iz muzeja iz Gorice so imeli na izbiro tri lokacije. Jaz sicer ne vem, kje sta bile ostale dve, v vsakem primeru so si lahko vse tri lokacije ogledali in po ogledu so si odločili, da pridejo v Nazarje. Meni še danes ni čist jasno, da so v treh dneh, se pravi leta 1915, v treh dneh preselili 1200 ljudi, vso opremo za čevljarstvo, material seveda, ki je bil potreben za izdelavo čevljev in potem po treh dneh, se pravi, prišli so do Šmartnega opaki po železnici, potem pa najbrž z vozovi naprej. V nadaljevanju so potem na tem zdaj lokaciji bivšega glina postavili lesene barake in dosti hitro začeli z proizvodnjo čevljev. Seveda je bilo to za Avstro-Ugrsko vojsko, zato je bil tudi ekonomiko, da je bilo to strateško, ampak sigurno je bila takratna monarhija Avstro-Ugrska zainteresirana, da se čevlje seveda izdeluje naprej na eni mirni lokaciji in pač mirničani so si izbrali to lokacijo Nazarje. Seveda so sabo pripeljali so svojo kulturo, imeli so organizirano šolstvo, imeli so svojega zdravnika, seveda začeli so se povezovati in tkati vezi z domačini. Domačini so goste iz Mirna toplo sprejeli in pripravili panoramski ogled z razgledne ploščadi na gradu Vrbovec, ogled toplarja ter prijetno druženje v Savinjskem gaju. Moj nono je bil takrat tle kot 10-leten otrok, doživel je sicer po otroško tom obdobje v Nazarjah, vendar pripovedoval je o toplih ljudeh, pripovedoval je o lepi pokrajini, pripovedoval je o reke, o vodi, o življenju tukaj. Predvsem pa je pripovedoval njegove vtise, kako je tudi včasih, ker za nas bi bili to izredno težki časi, znal dobiti lepe stvari. In iz Nazarji je prinesel tiste lepe stvari, verjamem, da so doživeli tudi kaj, kar ni bilo najlepšega, vendar to je nosil potem v celem njegovem življenju, živel je skoraj 95 let in kar lahko rečem, da edino škoda, da nismo s temi aktivnostmi začeli že mogoče pred 20 leti, 30 leti, ko so bili te ljudje še živi, vse neki stiki so bili, nekateri ljudje so se izmenjevali, srečevali, vendar, da bi tako organizirano kot danes tega v zadnjih desetletjih ni bilo. Prepričan sem pa, da imamo vsi skupaj možnost, da to stvar zdaj nadgradimo, tudi te naše generacije, da se spoprijateljimo, da obudimo nekatere spomine, ki ostajajo in tudi mi, da napišemo nove zgodbe za naprej. Tokratno srečanje upokojencev pobratenih občin ni prvo. Člani društva upokojencev Nazarje so v maju obiskali Miren, kjer so jim člani tamkajšnjega društva predstavili delovni center starejših občanov, Hiša dobre volje in Čevljarski muzej. Sprehodili pa so se tudi po poteh Soške fronte in si ogledali pomnike braniteljem slovenske zemlje.
So nas zelo toplo sprijeli in peljali po njihovih poteh, ko so se borili za to, da bi Slovenija bila tudi samostojna, a ne pa pripadala nam. Zbrani v Nazarjah so bili enotni, da so takšna druženja zelo dobrodošla. Veste, kaj je meni to všeč? To medsebojno sodelovanje, ta pripadnost drug drugmo, ta ponos na slovenstvo, evo, to bi jaz strašno rada prenesla na naše ljudi, da smo ponosni, da smo Slovenci, da skup držimo, ne pa ti za vsak na svoje vleče. To pa ni nikamor. In jaz upam, da s tem bote tudi mladi verjeli v prihodnost, ker nič lepega sporna naredi, a ne? V Nazarje je med Prvo svetovno vojno prišlo 1200 pribežnikov iz občine Miren, ki so jih domačini toplo sprejeli in z njimi živeli v harmoniji, dokler se ti postopoma od leta 1917 do 1919 niso vrnili v svoj kraj. Čeprav je od prvega masovnega srečanja prebivalcev pobratenih občin preteklo skoraj 100 let, je spomin na takratne dogodke še vedno živ. Mestna občina Velenje je v sodelovanju Športno zvezo Velenje v soboto dopoldne na Titovem trgu organizirala prireditev Velenje se predstavi. Na Titovem trgu se je zbrala pisana množica športnih klubov, kulturnih društev in organizacij. Lepo, uspelo nam je pripraviti še eno uspešno prireditev. Sobote dopoldne so tako ali tako dobro obiskane tukaj v mestni občini Velenje, v mestu Velenje, na Titovem trgu oziroma Cankarjevi. Pa vseeno, vse je potrebno pripraviti, potrebno je klube tudi zmotivirati. S tem pa pravzaprav v Velenju nimamo velikih težav, ker imamo ogromno športnih klubov, imamo ogromno kulturnih društev. Vem zaradi tega, ker jih seveda tudi sofinanciramo iz proračuna in vem zaradi tega, ker jim nudimo prostore za to, da lahko delujejo. Ampak naše je seveda, da ponudimo infrastrukturo, vse ostalo je pa v ljudeh. Številna športna društva so predstavljala svoje raznolike dejavnosti in marsikdo se je preizkusil v streljanju na gol, zabijanju košev, hoji po elastiki, varni vožnji. Najmlajši so svojo kreativnost lahko sproščali v ustvarjalnih delavnicah. Obiskovalcem so bile na voljo tudi informacije o delovanju kulturnih društev ter možnostih izobraževanja. Tudi letos pa je največ udeležencev privabil tek očkov. Pripravljajo se predvsem velenjski očki in velenjski otroci, tako da kaj veliko priprav ni, vsako leto jih je več udeleženih, zdaj kaže pol ure pred pričetkom štarta, da bo zopet rekordna udeležba. Tako da Velenje je živo, živo je življenje in Velenje ima prihodnost. Pred štartom teka očkov je zbrane nagovoril župan mestne občine Velenje Bojan Kontič in komandirju policijske postaje Velenje Boštjanu Debelaku predal defibrilator, ki bo odslej v intervencijskem vozilu policijske postaje Velenje. To je dejansko vozilo, ki je 24 ur v uporabi. Tako bo tudi defibrilator 24 ur na terenu in v primeru potrebe ga policisti lahko tudi uporabili. Že pred samo nabavo smo na policijski postaji Velenje izvedli eno usposabljanje z področja nudanje prve pomoči, predvsem s poudarkom na uporabi defibrilatorja. Takrat tudi nekako se je rodila ta ideja, da bi pa lahko to napravo uporabili tudi v intervencijskem vozilu. In od takrat naprej smo skupaj za mestno občino peljali ta projekt. Prireditev Velenje se predstavi tradicionalno pripravijo ob občinskem prazniku. In vsi skupaj so v prijetnem razpoloženju na najlepši način sklenili pisano mavrico dogajanja na Titovem trgu. V mestni galeriji v Šoštanju je od četrtka na ogled razstava z naslovom Čudovita dvojina. Zakonca Heda Vidmar Šalamon, ustvarjalka in kulturna delavka, ter Arpa Šalamon, likovni pedagog in grafik, sta svoje likovna dela na ogled postavila pod naslovom Čudovita dvojina. Več kot 25 let skupnega življenja drug drugemu pomagamo. Ona meni, jaz pa njo. Zato je to čudovit par. Če tudi vsak od njiju hodi samo svojo pot likovnega ustvarjanja, se medsebojno podpirata in dopolnjujeta. Ustvarjata istočasno, to pa ne, pravita v en glas.
Običajno tako, da Arpad, ko odide spat, takrat grem delat. Namreč jaz sem ponočnjak, Arpad pa zvečer gre rad v posteljo, tako da ne delava skupaj. Ampak naslednji dan, pa a bodi si ona, bodi si jaz, vprašamo, in kako bi naprej. In potem pa dava iskrene, iz srca, znanstvene, pomembne zadeve. Ona ravno tako, meni in jaz to spoštujem. Razstavo je pripravila Milojka Komprej. V kulturnem programu je sodelovala tokalna skupina glasbene šole Velenje, ki je navdušila vse prisotne znance in prijatelje zakoncev Šalamon, ki so prišli na otvoritev njune skupne razstave. No, povem, da sem avtor postavitve razstave in da Dejan rekel, da tako hitro še ni, da ni postavil razstavo v 45 minutah. Namreč, jaz sem si doma prej vse to pripravila v glavi, ker poznam galerijo, poznam Arpadova dela in to ni bilo težko narediti. To je taka specifična galerija, ker rabi noter določena dela. In pa še to, ne preveč naklačiti, ampak naj diha vsako delo zase. In mislim, da nama je uspelo in da sem zelo, zelo zadovoljna. Predvsem pa še zaradi glasbenikov, ker so mi tolkala neizmerno všeč. Po delu in ustvarjanju Hede Vidmar Šalamon in Arpada Šalamona je obiskovalce v iskrivem pogovoru z ustvarjalcama popeljala Milojka Komprej. Zbrane je nagovoril tudi Kajetan Čop, direktor Zavoda za kulturo Šoštanj. Razstava Čudovita dvojina je na ogled v Mestni galeriji v Šoštanju. V galeriji Fajči je na ogled fotografska razstava z naslovom Naravne vrednote v občini Dravograd, drevesa, voda, minerali, avtorja Zdenka Kupčiča. Odgovoren za to, da je Zdenko del svojega bogatega fotografskega arhiva odprl za javnost, je Bogomir Fajmut Fajči. To je tisti gospod, ki ima verjetno največjo zasebno zbirko knjig v Sloveniji. Preko 200 tisoč izvodov jih je. Poleg tega pa je pred letom dni v centru Dravograda odprl še galerijo Fajči. Ob mojemu hobiju oziroma poslanstvu zbiranja knjig sem tudi prišel na idejo, da te naše vrednote slovenske, posebej še pa občinske, preveč skrivamo oziroma sploh ne vemo, kaj imamo. Sem tudi pred slabim letom prišel na idejo, da bi tu v našem polzapuščenem, mrtvem trgu Dravograda odprl galerijo in pokazal te naravne in pa ostale tehnične dobrote, kaj jih imamo mi po občini Dravograd oziroma občani, ko imajo, kot jaz temu rečem, na jespi, kevdorov, kleti in tako dalje. Tako sem tudi pred enim letom imel prvo razstavo bizarskega tešljskega orodja, potem eksponate za vojne oziroma za razstrelivo možnarje, pred kratkim je bila razstava čajnikov, ko danes pa zdaj še pa do konca oktobra so pa naravne danosti v občini Dravograd, kot so na primer drevesa, minerali, vode. In želim Dravogradu pokazati, kaj sploh imamo in kakve vrednote imamo, pa jih ne vemo, da jih imamo, oziroma da Dravogradčani kar opažam pri ogledu te razstave, da se celo čudijo, ker pač, ko hodi po svetu in v širši okolici okrog, da je to naše stvari lepše, pa žal do zdaj ni bilo ali interesa, ali nosilca te dejavnosti. Sem pač sam prišel na idejo, da bi pa jaz to malo popistril oziroma pokazal, kaj imamo in vabim, pridite, pogledajte si in dejte ideje, pa da mu še kaj druga tudi predstavljajo po vaši želji. Avtor postavitve, fotografski mojster, je velik ljubitelj narave, obenem pa je resnično navdušen nad naravnimi lepotami, ki jih občina Dravograd premore v izobilju. Da pa bi vsa ta izjemna dediščina ostala zanamcem, se od svojega fotoaparata skoraj da ne loči. Nekateri že ni več, kot je to na razstavi videli, ki so označene z črnim trakom, teh ni več in je škoda, da se ta zadeva ne bi ohranila in da propada. V spredju razstave so posamezne markantna drevesa. Potem zelo me je presenetil, pa občudujem Ojstriški potok, kot potok je velika, zato ker so ta dva sta res v neukrjeni naravi in zelo težko dostopna in ta sta me še posebno prevzela.
Velja spomniti, da je ta razstava nastala čisto po naključju. Zato, ker smo bilo srečanje gorskih stražarjev in so imeli izpit na planinskem domu Košenjak in med temi sta bila dva naša nova člana in sem jim pokazal spisek naravnih vrednot in nekaj sem jih tudi pokazal in pol so še pa je prišlo tako daleč, da bi še pokazal, da tudi drugi občani občine Dravograd vidijo, kaj je praktično v naši občini. Kot je še povedal Zdenko, številni domačini ne poznajo vse te biotske raznovrstnosti. Tudi starejši, ko pridejo sem na razstavo, sprašuje, kje je to. Praktično sem opazil, da Dravorečani svojo občino zelo malo poznajo, da se izgubijo praktično na terenu, da ne vejo, kje je kaj. In hvala Bogu, da je sprejel ta izziv, posnel, kar pa tudi če zdaj vzamemo in kar je zajeto tudi v brošurce, je samo del tega, kar imamo mi v naši občini. V svojem arhivu ima avtor še veliko fotografij, ki izpričujejo, da občina Dravograd v svojih nederih skriva marsikatero neodkrito naravno lepoto. Moja največja strast so gore, rože, nasplošno narava. Tam se počutim zelo umirjeno, tako da včasih sploh pozabim, kako mi je ime pa kako se piše. Je pa to že tretja razstava našega sogovornika. Prva razstava je bila razstava v Košenjaku. To je bilo praktično razstava, ki je prikazovala lepote samega Košenjaka, okolica Košenjaka. Druga razstava, ki je bila pa v Bukovju, je bila pa razstava posvečena samemu mestu Dravograd za okolico. Galerija Fajč je sicer majhna, v sebi pa skriva veliko srce. Priporočamo ogled. V galeriji Nazarje v Jakjevi hiši so v petek zvečer odprli razstavo prikupnih likov Srečno lonice. Njihova avtorica je Danila Lončar, profesorica na Nazarski osnovni šoli. Danila Lončar je profesorica, ki uči na Nazarski osnovni šoli in je med Nazarčane prišla pred 18 leti. O sebi pravi, da je ljubiteljica drugačnosti v veselkih in ljudeh. Najbrž so se tudi zato v njeni domišljiji in srcu rodile srečnolonice. Tak poseben lik med pikapolonico in še več sreče, kot smo jo navajeni od pikapolonice. Ne, pikapolonice same so že taken, kako bi rekla, en lik, ki nam prinaša srečo, tako prešički pa dimnikari in podobno. Ne? Ampak srečnolonica pa nekaj drugega, ne? Ima več osebnosti, ima več enih vsakdanjih stvari nosi seboj. Ne? Ja, tako da so posebne. In ker so tako posebne, so srečnolonice nastajale dolgo. Mislim, da so se rodile takrat, ko se je rodila moja hči, in takrat je počasi izvorela neka ideja. In so nastale iz nekih malih likov na takem formatu, potem na malo večjem in danes so na takih formatih in osrečujejo res veliko ljudi, moram reči. Res okrog 200 je že našlo nove lastnike, sicer malo manjših formatih, ampak kljub temu. In so res vsi zelo navdušeni in se vračajo nazaj in imajo res občutek, da jim prinaša neko srečo. Tako kot so posebne srečnolonice, je posebna tudi razstava, ki so jo na ogled postavili v Jakjevi hiši galeriji Nazarje. Čeprav posebne so srečnolonice nekaj iz vsakdanjega življenja. To so situacije, s katerimi se vsi srečujemo, ne? In predvsem pa izražajo tisto srečo, tisto veselje, ki mogoče ga mi vedno ne kažemo navzven, bi ga pa radi. Razstavo je pospremil tudi izid knjige Srečnolonice in njihove pesmi. To je prva knjiga s srečnolonicami. Sem zelo vesela, a ne? To je tako ten moj tretji otroček, ki je nastal in srečnolonice so res zdaj ovekovečene in so dostopne vsakomur s pesmicami, ki so povezane z ilustracijami in jaz sem prepričana, da bojo tudi druge osrečile. Tako kot slike, ki mogoče si vsak ne privošči, knjiga pa mislim, da bo res ena taka lepa zadeva, lepo darilo. O razstavi in njeni avtorici je na odprtju spregovorila umetnostna zgodovinarka Ana Marija Stibil Šajn. Razstavo je odprl župan občine Nazarje Matej Pečovnik.
Srečnolonice bodo v Nazarski galeriji na ogled do 30. oktobra. To pa je tudi vse v tokratnem torkovem VTV magazinu. Hvala lepa za vašo pozornost, gledalke in gledalci. Nasvidenje v soboto.